Predstavil vam bom vozilo Volkswagen T-Roc, letnik izdelave 2018, 74 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, brez korozije. Zadaj levo, prema, nekaj malih znakov površinske korozije, nič hujšega. Vzmet ter blažilnik oboje odlično ohranjeno. Na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik vse v odličnem stanju. Zadnji diferencial, brez poškodb, nikjer ne pušča. Zadaj, desno, obe manšeti, v odličnem stanju. Enako na levi strani, obe manšeti, odlično ohranjeni. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter vzmetenje, vse odličnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani ima le na vratih spodaj nekaj manjših praskic, nič hujšega, stalo je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017 s 5 mm profila. Zadnji odbijač ima na levi strani nekaj manjših površinskih praskic. Ostalo je brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2017 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2017 s 5 mm profila.